Živjo, Gora Svete iz fotkar.com, ponovno po zelo dolgem času spet z vami. Zakaj pravzaprav se nisem oglašal toliko časa? Zato obstajajo nekako trije razlogi. Prvi razlog je v tem, da sem nekje v začetku maja, ko je izšla moja knjiga Zaslužek na internetu za začetnike, o kateri lahko več preberete tudi na moji spletni strani in seveda jo lahko tudi naročite, če to želite. Se pravi, po izidu te knjige sem bil pravzaprav precej čustveno in fizično tudi izpraznjen, saj sem poleg tega, da sem knjigo pisal, sodeloval tudi aktivno pri lektoriranju te knjige, potem pri oblikovanju naslovnica, notranjost, pa tudi pri tisku. Torej, prvi razlog je pravzaprav v tem, da dejansko sem potreboval nekaj malega oddiha od te tematike. Drugi razlog je bil pravzaprav nekaj, kar se je zgodilo popolnoma nepričakovano, to pa je, da so principi in pravila, ki jih nekako opisujem na teh spletnih straneh in tudi v knjigi, seveda uporabljam tudi sam, tudi pri svojem internetnem delu, pa tudi pri svojem pri delu v svojega studija fotografskega in nekako nenapovedano so se mi že v samem studiu začele dogajati nekatere stvari pozitivne, od večjega obiska posameznikov do tega, da smo uspeli pridobiti en malo večji posel, za katerega je bil potreben popoln angažma, tako da je potem preprosto zmanjkalo in časa in energije za bloganje oziroma za posnet kakšen videofilm. No, tretji razlog pa je bil v tem, da seveda zdaj je poletje in kakor veste, je ta moje navdušenje nad jadranjem povzročilo seveda, da sem odločil sem se, da pač preživim nekaj dni in to nekajkrat po nekaj dni tudi na morju, na jadrnici, pa tudi na našem Kočevskem jezeru je bilo kar nekaj teh dogodkov, ki sem se jih udeležil oziroma ki sem hodil na ta jadranja, tako da vse skupaj eno z drugim je povzročilo pač ta moj eno in pol mesečni molk po vprašanju moje spletne strani in internetnega dela, tako da sedaj pa spet lahko rečem, da se poln energije lahko lotem teh stvari in takole je tale prvi video, ki sem ga šel namensko posnet tule nad kamnolom, nad Kočevjem, tako da je mečkano v ozadju tudi panorama Kočevja in s temi mislimi vas lepo pozdravljam, imejte se krasno, uživajte v dopustu, uživajte v teh poletnih mesecih in se vidimo v priliki. Čau, čau!